današnjih časih, glede na razmere, ki so se dogajale v Sloveniji, ki se še vedno dogajajo, ko vsak dan čakamo, kaj se bo zgodil, smo v Termah Dobrna na ta čas koristili in veliko naredili za naše goste, predvsem vidno z lanskega objekta in letošnjega objekta, ki smo ga pod spomeniškim varstvom obnovili, rekonstruirali in omogočili bivanje ter storitev na najvišjem nivoju, tako kot je Butik Hotel Dobrna in Spa Suites Dobrna, kjer se gostje razvajajo dejansko na točki z dotikom z naravnimi faktori. To je zasebno spa doživetje in sicer vsak apartma ima svoj spa, ki vključuje prho termalni dež, leseno kad z naravno termalno vodo in pa turško savno. Se pravi, voda je tista, ki je bistvo zgodbe teh apartmajev, voda je tisto, kar je bistvo Term Dobrna in voda je tisto vodilo, ki smo jo dejansko si izbrali ob snovanju teh novih namestitvenih objektov. Same spa svite dejansko dopolnjujejo ponudbo Term Dobrna po dejansko butični nadstandardni ponudbi, se pravi, so se pridružili tile apartmaji lani odprtemu Butik Hotelu Dobrna in nekako skupaj tvorita to zaokroženo celoto, ki predstavlja dodano vrednost bivanja vsem gostom, ki se želijo nekaj več in to jim lahko sedaj ponujamo tudi v Termah Dobrna. Veseli smo, da smo tak čas lahko skoristili in pozitivno preživeli kot podjetje, obdržali naše zaposlene, našo ekipo, da delamo naprej, da omogočamo našim gostom res nepozabno bivanje in doživetje, predvsem z novimi zdravstvenimi programi, kot je program borelioze ali pa metabolik program, ki so ekskluzivni programi pri nas v Termah Dobrna. Povabil bi vse skupaj naj na lastni koži izkusijo, kako je pri nas, kaj smo v tem času naredili, kaj smo spremenili in kaj ljudje lahko pri nas doživijo.